Pozdravljeni. V tej predstavitvi vam bomo predstavili uveljavljene garancije in stvarnih napak v Sloveniji, kar bomo skušali predstaviti tudi s praktičnim prikazom. Prikazali bomo tudi na kakšen način naj vsi, ki se kdaj znajdejo v postopku uveljavljanja reklamacije, oziroma kako naj ravnajo, da jo bodo čim uspešnejše rešili. Sam zakon o varstvu potrošnikov ureja pravice pri ponudbi in drugih oblikih trženja blaga in storitev strani podjetij. Se pravi, potrošnik lahko napake na kupljenem blagu uveljavlja iz naslova garancije ali iz naslova stvarne napake, kot to predvideva sam zakon o varstvu potrošnikov. Kupec lahko napake na kupljenem blagu uveljavlja iz naslova stvarne napake ali garancije. Potrošnik pa ima pravico do brezhibnega delovanja stvari, torej zahteva odpravo okvare ali zamenjave. Iz naslova stvarne napake lahko potrošnik reklamira pri prodajalcu, in to v roku 2 mesecev od odkritja stvarne napake oziroma v roku 2 let, ko je bilo blago prevzeto strani kupca. Za stvarne napake pa ne odgovarja samo prodajalec. Prav tako je odgovoren tudi kupec, da v prevzemu kupljenega izdelka, blaga, pregleda očitne napake. Garancija pa je jamstvo proizvajalca, da bo v garancijskem roku brezplačno odpravil napake ali zamenjal za nov izdelek, če ta kupljen izdelek ne bo v tem roku deloval brezhibno, kot je to navedeno v garanciji. Po preteku garancijskega roka je proizvajalec dolžan zagotavljati nadomestne dele oziroma servis za ta izdelek. Prodajalec pa mora biti prav tako pozoren pri uveljavljanju pravic iz naslova garancije in stvarne napake iz strani potrošnika. Se pravi, mora biti obveščen o napaki v navedenih rokih, ki je treba dobro, če je pisno napisano obvestilo, oziroma če imate le ustno obvestilo, bo to potrošnik zelo težko dokazoval. Prodajalec pa mora nujno odgovoriti potrošniku tudi v roku 8 dni. Za odgovornost za stvarne napake in prostovoljne garancije ureja direktiva 99/4 Evropskega komiteja. Namen direktive je predvsem uskladitev zakonodaje zaradi izenačevanja konkurenčnih možnosti, saj bi različen obseg pravic potrošnikov lahko povzročil izkrivljanje konkurence. Tako ta direktiva tudi opredeljuje, da ima blago napake in same pravice in obveznosti strank, teh pogodbenih strank v teh primerih. Odgovornost prodajalca za istovetnost pogodbo poznamo tudi v slovenskem pravu kot inštitut odgovornosti za stvarne napake, ki pa je ta vsebinsko tudi urejen v obligacijskem zakoniku in zakonu o varstvu potrošnikov. V stvarni napaki lahko povem nekaj, kdaj govorimo o nekaj primerih. Recimo, če stvar nima lastnosti, ki so potrebne za njeno normalno rabo ali promet, ali če nima potrebne za posebno rabo, za katero kupec kupuje, pa je bila prodajalcu znana ali pa bi mu morala biti znana, ne? In pa če se ne ujema z vzorcem ali modelom, razen če je bil vzorec model pokazan le zaradi obvestila, ne? Čeprav da je prodajalec izročil stvar, ki se ne ujema z vzorcem. Kupec pa je dolžan pregledati stvar takoj, ne? Se pravi, treba takoj pogledati, ko je to mogoče glede na način očitve stvari in takoj odkriti očitne napake, ne? Ter nemudoma obvestiti prodajalca, ne? Ali če ga pa ni, pa v 8 dneh pisno obvestiti. Kupec pa lahko zahteva tudi odškodnino za škodo, ki je nastala zaradi napake na stvari. Se pravi, pri sami tej izbiri tega zahtevka pa je kupec lahko avtonomen in ga lahko izbere brez sodelovanja prodajalca, ne? Potrošnik pri uveljavljanju teh pravic ni v enakem položaju kot v primeru stvarne napake na blagu, saj je zaradi narave različnih storitev ni mogoče vedno uveljavljati alternativnih zahtevkov. Pogosto je možno smiselno uveljavljati le en sam zahtevek, ki pa še ne pomeni dejansko ustreznega nadomestila.
naprimer znižane cene, kadar je za ustrezno turistično storitev. Trgovci skoraj vedno uspejo kupce za uveljavljene stvarne napake poslati na servis. Vzrok je v premajhnem poznavanju pravic kupcev. Predstavim vam bo en kratek vsakodnevni primer nakupa izdelka. V trgovini recimo kupite določeno tehnično stvar, nekaj televizor recimo, prinesete domov, vendar gotovite, da ne deluje. Lahko je poškodovan ali kakšno okvaro, ga odnesete nazaj v trgovino, želite, da se napaka odpravi, kjer pa vam trgovec prijazno reče, da morate stvar odnesti na servis, kjer vam ga bodo popravili. Trgovci se velikokrat sklicujejo, da vam bi stvar zamenjali, če bi jo prinesli v 8 dneh. Se pravi, odpravite se na servis, vam povejo, da bo popravilo trajalo 40 dni ali celo več, če bo šlo v tujino recimo. Tako lahko ostanete skoraj 2 meseca brez stvari, pa ste jo kupili z namenom, da jo uporabite še isti dan, ko ste jo kupili. Se pravi, prodajalec ima pa tle rešitev recimo na podlagi tega obligacijskega zakonika in zakona o varstvu potrošnikov, pa se odgovarja za stvarne napake, ki jih je imela stvar v času njenega nakupa. Se pravi, prodajalec odgovarja za te napake v času nakupa. Že sam obligacijski zakonik pa navaja tudi alternativno možnost za izbiro kupca. Se pravi, odpravo napake ali izročitev druge stvari brez napake. Pomembno je tudi, da lahko kupec zahteva popravo ali novo stvar tako od proizvajalca kot od prodajalca. Pomembno je, da zakon o varstvu potrošnikov določa tudi zahteve, se pravi za kupca alternativne, tako da lahko vedno izberete, kar želite. Ne pustite se prepričati, da morate stvar odnesti na servis. Zakaj? Zato, ker za stvarno napako uveljavljate od prodajalca in ne od proizvajalca. Da vam predlagamo, da v takšnih primerih in podobnih seveda, kot je naprimer bi ta, storite sledeče, da stvar zapakirate skupaj z računom odnesete nazaj trgovcu, ter zahtevate eno od izmed možnosti, ki jih zakon o varstvu potrošnikov navaja, recimo, da vam zamenjajo blago, ker boste tako najhitreje dobili novo stvar. Mogoče ni odveč, če na list papirja tudi napišete zahtevo, tudi na podlagi uveljavljate stvarne napake od prodajalca, in bo verjetnost, da vam bodo ustregli po vaših željah še zjavo večja. Potrošnik pa lahko napake na drugem blagu uveljavlja iz naslova garancije ali iz naslova stvarne napake, oziroma kot to predvideva zakon o varstvu potrošnikov. Sam pojem garancije je opredeljen v skladu s to direktivo, oziroma uporablja pa se za obvezno in prostovoljno garancijo. Pomembno pa je tudi nova ta obvezna sestavina garancijske izjave, katera je določena, da mora ta vsebovati datum izročitve blaga potrošnika. Pravi, ta garancijska izjava mora imeti tudi napisan datum, da je bilo izdano blago kupcu. In izročitev tega garancijskega lista je potrošniku zakonsko zavezan le za prodajalca, ki je pri sklepanju pogodbe v neposrednem stiku. Za uveljavljanje garancije stvarnih napak pa tudi je odgovoren prodajalec. Prodajalec je dolžan, da reklamirano blago sprejeti. Kako se lahko med seboj dogovorite, da vrne del plačanega zneska v sorazmerju z napako, pa blago napako zamenja z novim brezhibnim vrne plačani znesek. To je uveljavljanje garancije vsakor zahtevno delo, vendar na koncu dobimo zadovoljstvo obeh straneh kupca, ki je moral uveljavljati garancijo od prodajalca. Se pravi, zdaj smo ugotovili, da če prodajalec in kupec poznata zakone, ki narekujejo potek reševanja reklamacije in njeno upravičenost, ne bodo pri postopkih uveljavljanja stvarnih napak garancije imeli večjih problemov. Garancija pa vemo, da je pri vseh tehničnih izdelkih že določena z rokom, se pravi, odvisna od prodajalca, se pravi, in je pravi ključ do uspeha pri reševanju reklamacije, pravi pristop prodajalca do upravičenca reklamacije. Se pravi, lahko bi rekli, da smo ugotovili, da so uveljavljene stvarnih napak in garancije je zakonsko določeno. Tako.
Pravi, zakoni niso napisani zato, da nas omejujo, ampak nam že majhno poznavanje zakonov lahko polepša naš vsakdanjik in zaradi še tako majhnih težav vam prinese nasmeh na obraz. Hvala lepa za vašo pozornost, lep pozdrav.